Papež se je danes srečal s člani in dobrotniki švicarske fundacije, ki ekonomsko, materialno in tehnično podpira papeško švicarsko gardo. Dejal jim je, da svojimi deli konkretno pričujejo o evangeljskih idealih, v švicarski družbi pa so zgled bratstva in medsebojnega razdeljevanja. Z opravljanjem svojih dejavnosti izražate duh skupnosti in solidarnosti, ki je značilen za navzočnost katoličanov v družbi. Ta drža najde svoj izvor v evangeljskem pozivu k ljubezni do bližnjega in podpira preseganje družbenih razlik in napetosti med različnimi skupinami, je zatrdil papež. Ljubezen do bližnjega ustreza naročilu in zgledu Kristusa, če je utemeljena na resnični ljubezni do Boga. Po Frančiškovih besedah je tako za kristjana mogoče, da preko svoje predanosti drugim pomaga doživeti previdnostno nežnost nebeškega očeta. Da bi bratom lahko dali ljubezen, jo je treba zajemati iz ognja Božje ljubezni, in sicer z molitvijo, poslušanjem Božje besede in hranjenjem sveto Evharistijo, je zatrdil in dodal, da je s temi duhovnimi oporniki mogoče delovati v logiki zastonjskosti in služenja. Sveti oče se je zahvalil za vse, kar člani fundacije delajo za mnoge mlade Švicarje, ki se odločijo nekaj let svojega življenja nameniti služenju cerkvi in svetemu sedežu. Izpostavil je še, da je njihova diskretna, profesionalna in velikodušna navzočnost zelo cenjena in koristna za dober potek vatikanskih dejavnosti.